Živim v majhni hiši ob robu gozda, okrog te hiše in v hiši je veliko živali, s katerimi živim v simbiozi in razumevanju, zato sem jih dal v knjigo. Iz te male hiše svet živali razširjam po celem svetu in želim, da otroci spoznajo svet živali in da iz te knjige, da se naučijo, da morajo biti do živali dobri in paziti na njih. To je vse v knjigi.